Kaj bomo pa danes delali? Danes bomo pa naredile vsaka svojo košarco, tako pleteno iz vrbevega šibja. In tukaj imamo najprej podenček. V tem podenčku imamo luknjice zvrtane in v te luknjice bomo najprej dale lepilo. In potem date noter takele klinčke. A vidite, tele klinčki bodo potem držali tole košarco, tole vrbovo šibje po konci. Odlično. A se vi dostkrat po prstih udarite? Ja, se, dostkrat se po prstih udarim. A vam gre? Ja. Pri pletenju z vrbovimi šibami morajo biti luknjice neparne. Zato, ker pletemo tako, da nadaljujemo vrsto, ne? Da ne pletemo vrsto po vrsto, kot pri leskovih. Tam zaključimo eno vrsto in potem nadaljujemo naslednjo vrsto. Tukaj pa pletemo kar okrog in okrog. Končala. Super, ti tudi? A naredimo test? Ja. Obrnemo na glavo. In poskusimo, če kakšna palčka ven pade. Nobena. Odlično. No, zdaj, ko smo zabile vse palčke noter, zdaj pa nas čaka ena taka malo težja naloga, ker hočemo, da ima naša košarca tako lepo obliko, okroglo, ne? Moramo dati noter modelček. In začnemo s pletarstvom. Ampak zdaj se malo maje. Nič hudega. Vzamete vsaka svojo vitro. Vitre so mokre. Ja, vidim. Tako. A mislite, da bi se dalo tudi iz suhih vitr plest? Ne. Ne bi se dalo, lomile bi se, ne? Ta zaobljeni del mora biti na zunanji strani in začnemo tukaj na dnu, pri podenčku. Vaja dela mojstra, ne? Ali mojster dela vajo? Vaja dela mojstra. Uh-huh. A vama gre? Ja, super. Zakaj boste pa uporabljali to košarco? Gobe bom šla nabirati. Gobe? A nabiraš gobe? Ja, kašne pri babici. A res? Kašne majhne? Največ lisičk. Lisičke, no, kakšno lisičko boš pa že spravila tukaj noter, ne? Zdaj, ko sem končala, bom pa tale konec dala takole noter. Takole, da se mi ne razdre. Kako gre pa ročaj? Ročaj imam pa že vid, a vidiš, da ni ravena, ne? Ja. To je že, ko je bila vitra oziroma tale vrba še mehka, ko se je lahko še upogibala, jo je potrebno lepo takole ovit in zvezati skupaj. Tale dva konca zvežemo skupaj, da drži obliko. Moja košarca je že skoraj narejena. Evo, jaz sem končala. Kako se vama zdi? Zelo dobro. Malo je večje od tele, a ne? Ja. Da lahko bi jo še kaj okrasila, poslikala, a ne? Ampak to se pa bolj slika tele. A vidite, ko sem vama prej omenila holandrca. Drugač pa tole je ta predpražnik, ko sem vama prej omenila, da sem ga tudi sama se naučila plest. Tole pride 8-metrska kita, ki jo spletemo in potem šivamo. Kaj pa vedve mislite, kako je prav obrnen takole? Ali takole? Takole. Takole, a ne? Zakaj pa? Ker je bolj živobarven. Ne, zato ker ima dobro funkcijo, veš. Ker če je takole postavljen, je tukaj bolj grob, kukor tukaj, a ne? Če bi se tukaj čevle podrgljena, če bi se tukaj čevle podrgljena, se ne bi nič mogla čevle očistiti. Tukaj si pa fajno čistiš čevle, ne? Potem imamo pa tukaj še košaro, okroglo. Podobne oblike, kot je tale naša, a ne? Štice pa tole rejeno. To so pa leskove vitre. To je pa leska, pa potem zaključena s robotom, a ne? Tako da, tale bi pa že bila za gobe, a ne? Ja. A vama lahko predstavim še enega mentorja, ki me je tudi marsikaj naučil. Pridite z mano. Tukaj pa gospod Jože Benar. On je pa zelo, zelo izkušen pletar. On plete pa samo iz leskovih vitr. A vidite, kako uvija palco, da jo bo razcepil. On dela tele izdelke. Krošnje, rete, razne košare. A to je vse on naredil? To je vse on naredil, ja? Da. Od koga ste se vi to naučil? Od mame. Od mame. Mama je tu delala. Včasih so tu ženske, delale. Mirve bi lahko kdaj prišla v vašo šolo?
kar pridite. Ej, pa boš tu? Ej, imaš pa te veliko? Ej, pa boš tu?